spoštovane in spoštovani, prav v veliko veselje mi je, da vas lahko na današnji čudoviti jesenski dan pozdravim tukajle na najbolj grajskem med gradovi na Slovenskem, na gradu Podsreda. Grad Podsreda ni le protokolarno središče, je središče kulturnega in doživljajskega turizma in ponovem imamo na gradu Podsreda tudi možnost preživljanja dopusta v, bom rekla, prestižno urejenih apartmanih in sobah. Občina Kozje je lastnica tega gradu, Kozjanski regijski park pa upravljalec, ki z številnimi vsebinami, bom rekla, daje dušo temu gradu in seveda tukaj uživajo številni obiskovalci od blizu in daleč. Grad Podsreda je bil skozi desetletja predmet obnove po različnih fazah, no intenzivneje smo ga pa obnavljali od leta 2015 naprej in v letu 2020 v spodnjem gospodarskem poslopju uredili tako imenovane prenočitvene kapacitete. V vrhunsko urejenih sobah, to boste imeli tudi priložnost videti, Seveda pri tem smo sledili, da smo pri sami ureditvi teh apartmanov sledili, da so bili predvsem tukaj izbrani domači izvajalci del, izbrani so bili domači materiali, se pravi les, ker je vse masivni les, da je tudi les iz teh koncev. Predvsem pa se mi zdi pomembno, da so se tukaj v to našo zgodbo vključili tudi lokalni ponudniki hrane, In vsak gost, ki pride semkaj na grad Podsreda, seveda dobi tako imenovano zajce košarico in izbranih domačih lokalnih produktov. Seveda tukaj se naša zgodba še zdaleč ne konča, v lanskem letu smo pa v zgornjem gospodarskem poslopju, ravno tukaj spodaj, uredili središče za obiskovalce Kozjanskega parka. In seveda v sklopu tega projekta je urejena tudi sprejemnica za enodnevne goste in pa sprejemnica za recepcija za turiste, ki prihajajo na oddih v naše apartmane in pa urejena tudi trgovinica lokalnih produktov. V danem trenutku je v tej trgovinici se predstavlja 36 ponudnikov iz našega območja in pravzaprav je to tudi možnost, da si turisti tukaj nakupijo ali pa dobijo informacije, da grejo na kmetije in na neposredno na kmetiji kupijo te lokalne dobrote. Ja, z Kozjanskim parkom in v sodelovanju z Tic po četrtkom prirejamo tudi tukaj številne prireditve. Dvakrat letno, v lanskem letu smo gostili Nino Pušlar pa koncertni dva. V letošnjem letu smo zadnji teden pred zaključkom šolskih počitnic gostili Čuke, grajski živžav in pa seveda številne ostale manjše prireditve, ki pravzaprav, bom rekla, dajejo dušo temu kraju. Seveda na kratko, ambicij na tem področju je še kar nekaj. Tako smo pravzaprav bili tudi uspešni na razpisu Ministrstva za kulturo, oživljanje kulturne dediščine v povezavi s turizmom in v sklopu tega projekta bomo v zgornjih prostorih zgornjega gospodarskega poslopja uredili tri apartmaje, družinske apartmaje, vsaka apartma bo imel svoj wellness in sauno. V samem gradu pa bomo uredili dve visokoposlovni konferenčni dvorani za visokoposlovni turizem. V sklopu tega projekta bomo uredili tudi romansko kapelo, katera že kar nekaj časa čaka na to obnovo in v sklopu tega projekta bomo potem lahko izvajali tudi cerkvene poroke. Civilni del porok pa se že izvaja v dvoranah. Seveda, a financira to ministrstvo? Ta projekt bo financiralo ministrstvo za kulturo, to je pa preko projekta za REACT, okrevanje in odpornost, se pravi, gre tudi za evropska sredstva. Seveda nismo pa veliko samo pozornosti naslavljali na sam grad Podsreda, ampak tudi širše. V zadnjih dveh, treh letih smo veliko
v projektu izvedli tudi na drugih, bom rekla, segmentih razvoja turizma, tako smo uredili tudi številne pohodne poti. Ena izmed teh poti je zagotovo iz Trga Kozje na grad Kozje in naprej na Bredič oziroma Mačkovo špico. Ta pot je tudi registrirana pri Planinski zvezi Slovenije. Druga pot, ki pa vodi iz Trga Kozjega, je pa na drugi najvišji vrh Veternika, na tako imenovani Županov breg, kjer smo skupaj s Kozjanskim parkom uredili razgledno točko, tam postavili klopce ljubezni, panoramski daljnogled in pa v lanskem letu tudi veterno harfo in seveda ja, ko se veter ojame v strune veterne harfe, nas prijetno boža po naših ošesih in seveda moram reči, da dejansko na ta naš veternik prihaja vse več obiskovalcev od blizu in daleč. Seveda verjetno bo direktorca Kozjanskega parka spregovorila tudi o številnih drugih poteh, ki so jih pa sami tudi urejali na območju zavarovanega območja in vse to nekako nas v tem smislu turizma, razvoja, turizma krepi in bogati. In kot že rečeno v začetku, zelo lepo so to priložnosti zaznali tudi naše občanke in občanje in se vključili v to zgodbo z vsemi lokalnimi produkti. In pa ne nazadnje je potrebno izpostaviti še druga dejstva, številke. Številke so ponavadi tiste, ki so najbolj zgovorne. Naredili smo nekako simulacijo razvoja turizma v številkah za občino Kozje, pa smo jemali leto 2008 do 2018 in če se smem izraziti, za prenočitvene kapacitete smo v tem desetletnem obdobju pobrali za dobrih 200 evrov turistične takse. Se pravi nič, takrat smo imeli tri ponudnike prenočitvenih kapacitet na skupaj 30 posteljah. Potem pa se je zelo velik preskok zgodil v letu 2019, ko smo zaznali 1600 nočitev. V 2020 smo te nočitve več kot podvojili in v letu 2021 prenočili 7600 obiskovalcev, turistov. Seveda lahko govorim, da se te številke ponavljajo tudi v letošnjem letu, kljub temu, da turističnih bonov več ni. Seveda potrebno je povedati, tako kot že poudarjam, da so te priložnosti in možnosti zaznali tudi domačini. Če smo imeli v desetletnem obdobju tri ponudnike na 30 posteljah, jih imamo danes 11 na 90. In to pomeni, da gre ta razvoj bliskovito naprej. Nikako si ne želimo masovnega turizma, butični turizem, da ohranjamo to kvaliteto, ki jo tukaj imamo. In verjamem, da vse skupaj pravzaprav prinaša k lepi prihodnosti tudi na tem področju in veseli smo za to, kar se nam dogaja. Je pa res, da je nujno potrebna tudi osnovna infrastruktura, cestne povezave, internetne povezave in tudi to nam v zadnjem obdobju izjemno dobro uspeva. In če kaj, imamo dobro povratno informacijo strani obiskovalcev, kako lepi, urejeni kraji so tukaj, varni, zdravi. In s tem se želimo ponašati, to je Kozjansko. Vsi tisti, ki ste bili kdaj tukaj, to poznate. Tisti, ki pa niso in bojo še imeli priložnost priti, jaz verjamem, da boste tudi kaj zapisali v naših krajih, bodo lahko prešli tisti sinonim, ki velja iz davnih 70 let. In to smo že davno prerasli in lahko rečem, da smo povsem primerljivi ostalim območjem. Torej, hvaležna sem in vesela, da vas lahko danes tukaj gostimo, za kar gre zahvala tudi gospe Greti iz Štajerskega vala, s katerim zelo dobro tudi sodelujemo na različnih področjih. In seveda, takih dogodkov se zagotovo veselimo v čim večjem obsegu. Danes pa seveda želim in verjamem, da bomo skupaj lepo preživeli ta dan. Seveda najprej bomo malo graščaki, potem si bomo šli razgledati naše lepe razglede. Upam, da bo vreme to nam tudi omogočalo. Potem pa seveda
travniške sadovnjake, smo tudi v času pred praznovanjem kozjanskega praznika kozjanskih jabolk in pa seveda zaključimo v kozjanskem dvoru, v Kozjem na kosilo. Tako da ja, zdaj pa morda direktorica parka izvoliš. Hvala lepa, tudi v mojem imenu in v imenu moje sodelavke Nataše en lep pozdrav, ne bom rekla dobro jutro, je že kar dober dan. Zelo veseli smo, da vas danes tukaj gostimo in čeprav je mogoče, prihajamo v ta jesenski čas, ko mogoče določene zadeve pri nas že zaključujemo, ko je velik del tistega programskega leta za nami, pa smo ravno zdajno tudi v tistih največjih pripravah, ko nekaj rečemo, da zaključimo naše delo pri pripravah na praznik kozjanskega jabolka. Zdaj, ker je že ura taka, ker zgodnja dopoldanska, da rečemo, in ker bomo mi se družili še cel dan, mogoče samo toliko, da Kozjanski regijski park je en najstarejših zavarovanih območij v Sloveniji. V lanskem letu smo praznovali 40 let našega obstoja in grad Podsreda je ena od, mislim, je v bistvu zaenkrat edina vstopna točka v naše zavarovano območje, ki je tudi odprta, ki pač sprejema obiskovalce, s tem, da si lahko pogledate grad Podsreda, smo pa v lanskem letu, seveda tudi skupaj z občino in z projektom približajmo zavarovano območje oziroma smo tudi ne samo zavarovano, UNESCO biosferno območje prebivalcev in smo tukaj uredili eno tako središče za obiskovalce, kjer poleg tega, da si pač lahko spoznajo lokalne produkte, lahko v malem spoznajo tudi zavarovano območje. Mi, ki tukaj delamo, smo veseli, tukaj smo doma in vedno smo veseli vsakega gosta, ki pride v naš dom. Smo gostoljubni, jaz upam, da boste danes to tudi spoznali, tako da dobrodošli v naš dom, v naše domovanje. Tablico, kjer je napisan tisti, ki pač skrbi za njega. In vsako spomlad gremo tudi z otroci v ta drevored in vsak mora obrezati svojo jabolko, ne? Tako da oni poskrbijo za jabolka, zdaj sadežov še ni na jabolkah, ne? Tako da to bojo recimo pol kasneje. Imamo pa še kar no, dovolj prostora, da je še prostora za nove. Ta cesta pelje zdaj do sadovnjaka Kozjanskega parka. Aha. Tu se tak reče, no, zaravno, no, je en tak zaselek, ki mu pač to rečemo. Tu je nekaj takih manjših osamljenih domačij. Bi pa potem, če bi šli še naprej, prišli po taki makadamski cesti tudi naprej do centra Kozjega. Jaz bi glih tegale slikala rada. Ja, tu sem mu rekla, naj se omakne. Ja. Kaj? Thank you.
tega, kar pa če dobilo je bilo, to bi smo kar precej, to danes je manj, ne danes bi to predvijem. Tudi ločitve je poroke zaključke, da tam vse eno dvorano, ki je bolj zaključne družbe, no. Pa pivnico imam tudi, zdaj delamo še to meno zvanje teraso, da vam verjam, se ščičarno, da nevam. A to imate prav vi, čez? Ne, jaz sam delam. Jaz sem razpremenjen vseh. Aha, ne, pa je šif kuhne? Kako? To sta v bistvu brata, pa imata, kaj ste lastnika, ampak ja, en dela v kuhni, v strežbi, tako, vse strajski. En je pa fuzbaler, pa mislim, da je v Belorusiji igral, sem zdaj ne vem, kako je situacija. A tega še je pa kuhno? Pravo, fižol, korenje, potem je zgoščeno z pšeničnim zdrobom. Se je pozabil, to je to, pa potem zabeljeno za ocvirki, ja, tako. Vse pa klasično, popraš čebula, ne, prav čebula je še zraven, če smo posle da fižol kukati. Thank you.